pripravljen, da premagaš samega sebe? Preizkusi se na svetovno najbolj znanem teku z ovirami. Pridi na Spartan Race Slovenija. Tudi letos te čakajo 5, 10 in 21 kilometrska proga. Izberi svojo težavnost in postani nepremagljiv. Prijavi se zdaj. Se vidimo 20. in 21. maja v Kranjski Gori. Na Spartan Race Slovenija.